V današnjem posnetku si bomo pogledali, katere enote uporabljamo za merjenje časa. Za merjenje daljših časovnih intervalov uporabljamo leta, torej koliko let imate v četrtem razredu? 10 let. Eno leto, kot veste, eno leto ima 12 mesecev. 12 mesecev, 365 dni. Če je prestopno leto, kot je leto 2020, ima 366 dni. To smo povedali že, zakaj je tako. In ima tudi 52 tednov. 52 tednov je v resnici 364 dni, vendar tukaj bomo napisali kar, da je eno leto 52 tednov in en dan oziroma dva dneva. Torej, en mesec, ja, mesece poznate, januar, februar, marec, april, maj, juni, julij, avgust, september, oktober, november in december. Nekateri meseci imajo 30 dni, nekateri 31, februar pa je izjema, ker ima 28 ali 29 dni na prestopno leto. Kako vemo, koliko dni imajo meseci? To si pomagamo s členki na roki. Vsak členk, torej na vsakem hribu, je mesec, ki ima 31 dni. In zdaj, če jih imenujemo po vrsti, januar 31, februar nima 31, marec, april, maj, juni, julij 31, avgust 31, september, oktober, november, december. Torej še enkrat, januar, februar, marec, april, maj, juni, julij, avgust, september, oktober, november, december. Vidimo, da julij in avgust, dva zaporedne meseca, imata 31 dni. Enako kot januar in december kasneje. Torej december, potem januar, zopet. In en mesec ima torej 31 ali 30 ali 28, če je prestopno leto, pa 29 dni. V enem mesecu so približno 4 tedni, torej 4 tedni vsebujejo 28 dni, ker ima vsak teden 7 dni. Dneve tudi poznate, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota in nedelja. Tako. To so daljši časovni intervali, pri merjenju katerih uporabljamo velikokrat koledar. Torej pomagamo si s koledarjem, pri merjenju krajših časovnih intervalov pa si pomagamo z uro. Torej ura, ura, kratica za uro je mali h, ker v angleško se reče hour, se napiše s h-jem, hour. Torej s h-jem se napiše uro, zato je kratica za uro h. Kratice za minuto so tri črke m in n. Pa še za sekundo je črka S. Vse so male črke. Zdaj pa ponovimo, kar že znate. Torej, en dan ima 24 ur. Ena ura ima 60 minut. Ena minuta ima 60 sekund. Bom obkrožil z rdečim okvirjem, da si zapomnite te pretvarjanje teh enot. Pri tem morate biti pozorni, ko boste pretvarjali. Torej, če imamo 3 ure, ki jih pretvorimo v minute, vsaka ura ima 60 minut, 3 krat po 60 je, 3 krat 6 je 18, ko dodamo ničlo, dobimo 180 minut. 3 ure so 180 minut. Ali pa
6 minut je koliko sekund? Zopet, kar 60, 6 krat 6 je 36, ko dodamo še ničlo, dobimo 360 sekund. Če bi pa imeli 3 dni, je koliko ur? Potem pa imamo 3 krat 24, lahko napišemo pomožni račun, 24 krat 3, 3 krat 4 je 12, 1 dalje, 3 krat 2 je 6, plus 1 je 7, torej 72 ur. Lahko pa imamo tudi recimo 120 minut, je koliko ur. Pri tem, torej iz manjšo večjo enoto, ker je v eni uri 60, ne, bi bilo tako, 120 deljeno 60, ničle prečrtamo, tako da ostane 12 deljeno 6 je 2 uri. Lahko boste imeli pa tudi podobne primere kot recimo 3 ure, 20 minut je koliko minut. Pomembno je, da tukaj najprej ure pretvorite v minute, potem pa tem uram, ki ste jih pretvorili, prištejete minute. Torej 3 ure, 3 krat 60 smo povedali je 180 minut. In zdaj 180 plus 20 je 200 minut. Ali pa, če imamo 4 minute 10 sekund, je koliko sekund? 4 minute je 4 krat 60 je 240 sekund, 240 plus 10 je 250 sekund. Lahko pa pretvorimo tudi recimo 245 sekund v minute. Torej iz manjšo večjo enoto. Pomagali si bomo s tem, 24 deljeno 6 je koliko minut, tukaj bo ostale še sekunde in koliko sekund. 24 deljeno 6 je 4, torej 4 minuta bojo. 4 krat 6 je 24, če dodamo nič, dobimo krat 60, 240, 4 minute in 240, 5 sekund še ostane. Pa recimo 510 minut je koliko ur, koliko minut še ostane. Torej 510, lahko si napišete pomožni račun, 510 deljeno 60 je enako. Nič le prečrtate, 51 deljeno 6 je 8, 8 krat 6 je 48, do 51 manjka 3, torej 8. Potem pa si ponovno pomagate z računanjem, torej 60 minut krat 8. 8 krat nič je nič, 480, torej res je 8, 480. In 480, koliko manjka do 510, lahko napišite račun, 510 minus 480, nič, 3, 1 dalje. In 30 minut ostane. Ali pa recimo 220 sekund, sekund je koliko minut in koliko sekund ostane. Enako, 22 deljeno 6 je 3, 3 krat 60 je 180, torej 180, koliko še manjka do 220? 40 vidimo tukaj. Tako se pretvarja. Pomembno je, da ko boste imeli minute in sekunde, 7 minut, 40 sekund, da najprej pretvorite minute v sekunde. 7 krat 6 je 42. Ker je 60, dodate ničlo. 420 plus 40 je 460 sekund.